Pred dolgimi leti, ko sem se tudi malo vrgla v hujšanje in vse te zadeve, sem sprobala in potem tudi ugotovila, da dejansko magnezij deluje kot tužigalica za hujšanje. Ne? Res je. Te, ko sem že prej omenila, ne, magnezij ima nešteto funkcij v telesu. Kukaj, 300 encimskih procesov, ja, dejansko, sploh ne more iti čez. Ja, ja, res je. Verjetno še kaka reakcija več, ne, ko ne more iti brez encima, mislim, brez magnezija. Moramo vedeti, da magnezij res vpliva na sproščanje mišič. To je tista prva asociacija, ki jo imamo z magnezijem. Ne. Potem, poleg tega, vpliva vse in na viskoznost krvi, na nivo sladkorja, holesterola, v bistvu na našo prebavo, ne? Zato tudi rečemo, da je ko ena vžigalica, ne? Ker ko sprostiš mišice v samem črevesju, potem tudi peristaltika začne hitreje delati in tudi se lahko izločijo stvari iz telesa. Telo pa samo ne dela magnezij. Ne. Nažalost, to ne gre, tako lahko ga pridobimo z hrano, ampak ker je tak način življenja, stresen, hiter, ne, vse je prehitro, ga enostavno ne dobimo dovolj z hrano, ne, pa vemo tudi, da hrana ni več toliko bogata z samimi minerali pa vitamini, kot je včasih bila in tukaj je problem. In iz tega razloga je smiselno dodajati magnezij, sploh v poletnem času, jaz priporočam vsem, tudi vsem tistim, ko so pod stresom, ne, da ves čas dodajajo magnezije. Zdaj,